Gozdni odmik, prezrto zdravilo. Zakaj kamen potone, barka pa ne? Mojster vpraša mlado učenko. Ta molči. Sluti, da vzgon ni pravi odgovor. Mojster pojasni, da kamen potone zato, ker gleda navzdol. Neskončna temina vode ga privlači. Tudi barka čuti temino pod sabo, a se iz trenutka v trenutek odriva od nje, da jo ne potegne za sabo. Barka ima skrivnost, pojasni mojster. Drugače kot kamen, barka gleda navzgor. Osredotočena je na svetlobo, ki jo vodi, in ji tiho pripoveduje velike, temi nikdar dosegljive stvari. Učenka ugotavlja, da se svetloba odbija od gladine, včasih tako močno, da težko loči, kaj je dol in kaj je gor. Kako naj ve, kateri svetlobi naj sledi? Mojster se nasmehne njeni bistrosti, se nagne k njenemu ušesu in ji odgovor pove v uho. To je preveč preprosto, odvrne učenka. Resnica je vedno preprosta, potrdi mojster. Sama se moraš znajti, razlikovati resnično svetlobo od njenega odseva. Mene ne bo vedno tu, da bi ti dajal odgovore. V najpomenljivejših trenutkih pa smo vedno sami. Nihče ne more vedeti, kateri luči naj sledi, dokler ne doživi njenega privida. Zadnja leta predajam zgodbe, kako se tisti, ki hoče, vrne k organski zdravosti in k živi zemlji. Ko bredem skozi temine sedanje opustelosti, se v meni vse bolj krepi hrepenenje po vrnitvi v čarobnost življenja, zdaj odrinjene v daljni spomin ali sanjanje. Zgodbe vabijo v korenit preobrat zavesti. Pot vodi iz globeli brezčutnosti, v kateri ne opazim lastne neiskrenosti, v videnje svetlobne čarobnosti življenja, ki nas vse organsko prepleta v eno bitje. Kdor je prehodil pot iz mladostne naivnosti, v kateri ne loči svetlobe od njenega privida, in dospel do modrosti zrelosti, ki vidi pravi obraz stvari, bo prepoznal prevaro in izbral božansko naravnost, s tem pa izkazal ljubezen tudi do tistih, ki tega še ne morejo. Vleče me k pisanju teh zgodb, čeprav se zdijo vpijoče v nebo v deželi gluhih, ki ne čutijo potrebe po prenovi duha. In tudi, če to čutijo, se zdi, da jih sile teme premočno oklepajo in še vedno izbirajo nemoč neljubečih. Ko bi lahko doumeli, da je način življenja, ki ga izbiramo, smrt za naše otroke, ki ne poznajo več igre z lisicami in volkovi, jahanja jelena in svobode prostranstva gozda. Otrok, ki se z rokami ne dotika več prsti, ne teka bos po mehkobi zelenin in ni radosten ob potapljanju v čarobnost narave, izgubi stik s svojo dušo. To je najbolj boleče, roditi otroke v ta svet in ne ceniti božanskost narave in lastne naravnosti. Je ignoranca, ki cefra dušo. To je neizmerljiv prekršek proti ljubezni, ki ni niti prepoznan. Brez povezanosti z organskostjo življenja ni žive prihodnosti. Brez naravnega človeka ni ljubezni in ni rešitve. Zanemariti klic duše, da smo del enega organskega bivanja, je enako kot posaditi drevo v beton in pričakovati, da bo živelo. Otrok postavljen med stene, ki se o življenju uči iz knjig in računalnikov, je občutljiva živost postavljena v nečuteče smrtne pogoje.
Lahko si mislimo, da smo napredni, ker znamo izdelovati mrtve reči. A prav z napredovanjem preoblikovanja stvari, živost in zdravost vse bolj napredno trgamo iz sebe kot organe iz lastnega telesa. Nato si lažemo, da nas bo napredek kemijskih zvarkov in umetnih organov pozdravil, da se nam ni treba spremeniti. Kot majhni otroci vidimo čarobnost v neznatnih pripetljajih vsakdana. Odprtih ust prisluškujemo ptičjemu žvrgolenju. Onemimo ob rdečini sončnega vzhoda. Razveseli nas frfotanje metuljev. Zamaknemo se ob igri svetlobe in senc. Ko zdaj pogledam v svoje srce, vidim drugo pot. V mnogočem spominja na življenje drevesa, ki je mirno, okoli njega pa se vse vrti. Notranji mir mi daje potrebno ukoreninjenost v življenjsko sedanjost in me poveže z njegovo polnino. Ta povezanost je tista, ki drevesu daje plodove. Zato so vsi moji napori brez zavesti enosti jalovi. Le kot eno z žarom zemlje lahko ohranim notranji izvir čist, da neguje, kar se rojeva. Nekateri še zaupajo umetni inteligenci, dobičku digitalnih valut in dolgoživosti z umetnimi organi. A zemlja tistim, ki ji prisluhnejo, pripoveduje povsem drugačno zgodbo. Govori o nevarnosti, ki preti prenaprezanju osebnih naporov. Pri vitim vznožju drevesa zemlja razgrinja vzorce iluzije, ki nas lovi v pasti neljubezni. Če vztrajajo dovolj dolgo, jih zemljin žar povsem objame svojo zvenečo melodijo, v kateri se pomiri vsaka bolečina. Edino enost z njo me lahko sestavi in zaceli v božansko naravnost, za katero se mi ni treba truditi. Svetloba govori jezik razpoložen, radosti in navdihnjenosti, ki brbotajo v meni kot vrelec kristalne vode, da poteši zanemarjeno dušo. Privita v mehkobo listja in njegov omamen vonj, prepoznam prepletenost mojega žara z zemljinim žarom, da se ne morem več tajiti. Vsak moj korak čuti bolečino zemlje in le pogled na večno sonce, ki neguje tudi njo, me tolaži, da bodo tudi njene muke nekoč pomirjene. Zato kličem gozdno moč, tihoto in samoto k vsaki duši, ki se danes ogrinja s telesom iz te zemlje. Naj v zvenu narave prepozna in razblini privid ločenosti. Le prepoznanje eno in istosti z vsem me opremi za razbiranje znamen volje življenja, da me vodijo v vednost ljubečih. Dovolijo mi razširitev pogleda čez trenutne okoliščine v kontekst celote. Zemljina zgodba čaka na mojo pripravljenost, da jo zaživim po sebi, ponižno kot trpinka, ki iz ljubezni do mene voljno prenaša bolečino. Vsaka muka je dragocena, če me vodi k jedru, ki je uglašen z njo. Dragocena je vsaka muka, če me iz delirija sveta zvabi v zavetje dreves, da navdihujejo moja dela. Vsaki muki pojem hvalo, če mi vrne naravno zdravost in pazljivost pri dotikanju telesa. Vsaki muki gre hvala, če me povabi v nežnost odtenkov življenja. V samoti in tihoti narave slišim zemljo pripovedovati ganljivo zgodbo o koncu časa, ki me drži pokonci v vse večjem hrupu, ki zbada občutljivo telo. Ne pripoveduje toliko o koncu megamarketov, mrtve hrane, plastike in pločevine, ali o koncu bombardiranja, zastrupljanja in morjenja,
ali koncu zabavljaštva, prenajedanja in opijanja. Pripoveduje bolj o koncu zatemnjevanja tiste svetlobe, ki še odbleskuje v otroških očeh, sanjah mladostnika ali besedah zaljubljenca. Pripoveduje zgodbo o koncu zatemnjevanja tiste svetlobe, ki navdihuje skladatelja za božanske melodije ali umetnika v soustvarjanje z Bogom. Svetloba, ki je Božji dar, je tu zlita zemljinim žarom in se imenuje Illuman Naturae, ki je ožarjala vse oblike življenja, od mikroskopskega organizma do človeka, da je v jasnih nočeh vse žarelo v mehkobi mavričnih barv. Po tej luči je stvarjenje plesalo in prepevalo, našemu zdaj zatemnjenemu duhu nepredstavljive lepote, ki so odsevale človekovo zlitje, zavestjo enosti. Iz tega čarnega ljubljenja med svetlobo in ljubeznijo je izšel človek, kakršni smo danes. Ob rojstvu smo dobili zavezo z izvirnimi navodili, kako ohranjamo prebujeno zavest enosti in svetost božanskega stvarjenja, kako živimo v ponotranjenju in zlitju z Bogom. Vzorci stvarjenja so vtkani v ta svet in v naše duše. Naše sanje so prepletene z njimi. Moralo se je zgoditi nekaj strašnega, da smo pozabili na ljubezenski ples dveh stvariteljskih moči, ki nas oživljata. Svetloba v nas je potemnila in videti je, tega nihče ne opazi. Kamorkoli se ozrem, vidim refleksijo zavesti teme in njene iztrganine iz neder zemlje. Ko slišim znanca zadovoljno govoriti o tem, kako zdravo živi, ker vsak dan trenira, kupuje najdražjo eko hrano, uživa vrsto vitaminov in prehranskih dopolnil, me stisne pri srcu od zatavanosti, v kateri ne ve niti tega, da tava. Sveti dar življenja zapravlja za prazno vzdrževanje stvari, v kateri ni svetlobe. Zakaj grdo ravnam s sabo? Kako, da v jekleno-betonskem svetu ne opazim, da manjka nekaj vitalnega? Kako v neskončnih razočaranjih ne uzrem izgubo lastnega jedra? Kako ne opazim, da umiram? In če tudi to opazim, krik umirajoče duše ostaja le zgodba, s katero dušim občutek ničevosti, ki ga znova izberem, ko je sijajne zgodbe o svetlobi konec. Kako, da božanskosti še vedno ne diham, jo ne čutim pod nogami, jo ne prepoznam v vodi, ki mi pada na glavo, in drevesu, ki veje steguje čez me, da mi podarja plodove. Znanost me obvešča, da je ekosistem Zemlje porušen, da življenje stopnjujoče izginja, da mnogovrstnost in barvitost življenja izginjata, da smo vse bolj prazni in bolni. Kako, da v teh znamenjih ne prepoznam izginjajoče ljubezni? Kako, da vsak dan znova izberem linijo udobja, ekonomsko računico in osebno korist? Kako, da vsak dan znova zatajim ljubezen, ki me vabi v umiritev in v nego naravnih darov? Kako, da imam občutek, da naredim vse, pa je vedno slabše? Ta hip se na več kot polovici Zemlje odvijajo oborožene vojne, povsod pa so hladne v pregrevanju. Po celem planetu se dviguje stopnja sprtosti v osebnih do nacionalnih odnosih. V Sloveniji ta hip teče 1 milijon sodnih postopkov, tako da skoraj ni Slovenca, ki ne bi bil udeležen vsaj v eni. Dolžina zakona v Sloveniji je tako kratka, da se je modro vprašati o smiselnosti tega početja. O tem, da so zdravila, droge, tobak, alkohol in orožje najdonosnejši posli, je znano. Ob njihovem boku pa so tehnologija,
informatika in strojna industrija ter izčrpavanje zemlje za rude, kovine in kamne za njihovo izdelovanje. To je kratko sežetje naše ustvarjalnosti. Zelo se trudimo z reševanjem, s trajnostnim razvojem, ekološkimi projekti, sedimo na zasedanjih, da bi našli rešitev za planetarno in preživetveno krizo. Izumljamo nove naprave in metode, da bi odpravili pomanjkanje in bolnost. Ob tem smo neprestano v avtomobilih in letalih, na telefonih in Zoom konferencah, odsotni v ideji, da rešujemo in v nenehnem stresu. Zelo se trudimo in res je videti, dajemo od sebe vse, da bi se rešili. Le enega ne naredimo. Ne zaustavimo se v bivanje, v katerem bi sprevideli, da zavest, ki življenje jemlje, ne more biti rešilna, česarkoli že se domisli. Tako srečujem ljudi, jezne in razočarane, ker so zapravili življenje in premoženje, da bi ozdravili, z obiskovanjem teh in onih naslovov, ubogali njihove nasvete, se držali diet, pa nič ne pomaga. Res so poskusili vse, kar jim misel lahko svetuje. Niso pa poskusili obmirovati in umolkniti. En dan v življenju niso zares bili in prisostvovali čarnosti življenja. En dan niso molčali. Enega dni niso preživeli sami v naravi, se sprostili v pomiritev s seboj in osebno zgodovino. Še nikdar niso prespali pod zvezdami in jih opazovali brez pogledovanja na minevanje časa. Še nikdar se niso pozabili v svojem in začutili utrip bitja, ki jih živi. Še nikdar niso doživeli radosti svobode in ne zastrto zrli v večno sonce. Enkrat še niso pokukali iz majhnosti svojega in vstopili v veličino življenja. Še nikdar niso podvomili v svoj prav in sledili navdihom ljubezni. Znanost in stroka s svojimi napravami ne moreta izmeriti izgubo svetlobe, zato ne moreta poznati vzroka boleznim, ne moreta zdraviti. Ni slučajno, da se ustanove, v katerih naj bi se zdravili, imenujejo bolnišnice. Sledovi teme se razkrivajo na vsakem koraku, le da jih ne vidimo, dokler gledamo skozi misel, ki nam videno razlaga. Izgubljeno nit s svetostjo življenja moram očistiti, da bi tok svetlobe stekel skozi mene in mi vrnil žar živih. Branje narave je prva knjiga razodetja Božjih zakonov. Nobenega načina ni, da bi jo spoznala v učilnici in s ponavljanjem misli drugih. Misel, da me tehnološki napredek lahko reši in pozdravi, je del umirajoče zavesti, ki bolnost goji kot plodnost za svoj obstoj. Obstaja pot do živosti in ozdravitve. Volja življenja mi jo osvetljuje na vsakem koraku. Ne potrebujem poznati poti, le slediti svetlobi, da me iz koraka v korak vodi k sebi. Da bi videla znamenja svetlobe in jim sledila, potrebujem čistost duha in zaupanje v zdravilnost svetlobe in ljubezni. Nekoč so bili sledilci svetlobe izbranci, šamani, bardi, vidci, vici, duhovni svetilniki, ki so prevajali sporočila svetlobe v jezik teme, v besedo, da bi jo ljudje razumeli. Na začetku je beseda bila moč, ki je opisovala duhovno esenco stvaritev. Danes je beseda osiromašena na stvarni pomen, zato je čistost duha nujna, da bi besede razumeli v duhu in z njim. Svetloba, ki je po naravi brezmejna, je v tem svetu ujeta v stvari. Svetloba jih gradi. V svetlobi je zapis večno ohranjajočega življenja. Svetloba se mora neprekinjeno gibati, sicer stagnira, gnije
kot nepretočna mlaka in potemni. Človek je edino bitje na zemlji, ki se lahko odloči, da se ne presvetljuje z dejanji ljubezni. Živali in rastline nimajo izbire, zato ostajajo večno žive. Ne morem se vrniti v nedolžnost začetka. Na duši nosim madež teme. Lahko pa se madež črnine preobrazi v modrost zrelosti in preraste nedolžnost naivne mladosti. Nedolžnost ostaja v mojem odnosu do vsega, a je oplemenitena z izkušnjo hudega, ki ga zdaj prepoznam in se od njega zvesto odrivam proti svetlobi. Zrela nedolžnost mi omogoča razločevanje svetlobe od njenega privida. Ljubezen pa daje pogum, da ji sledim. Nedolžnost znova zasije, ko sem duhovno čista, ko si privoščim čistost informacij, s katerimi se obsipavam. Čistost mi daje naravna informacija, tista, ki je tu sama po sebi, brez mojega delanja. Ločujem čustva od stanja biti. Čustva so posledica primerjanja, sodb, osebne ogroženosti ali koristi. Stanja biti so razpoloženja čistega bivanja, ki ne potrebujejo miselne dejavnosti za svoj obstoj. V kakšnih razpoloženjih sem, kadar le sem, lahko sprva, ko še nisem duhovno očiščena, razbiram iz obnašanja narave in jo posnemam. Stanje biti narave je kvaliteta svetlobe, ki jo narava brezmadežno uresničuje, ker ne misli. Tudi v otroku, preden spregovori, lahko prepoznam, kakšne vedenjske značilnosti pripadajo nedolžnosti duha. Hrepenenje po globoki ljubezni do sebe, do življenja, do narave, planeta, je v meni kot seme v duši, ki do zadnjega diha čaka ugodnih pogojev za rast. Iskrenost razločno razkriva to prirojeno težnjo. Ne morem jo večno tajiti. Slej ko prej dosežem dno in takrat v meni zabrbota neustavljiva nuja po vrnitvi k miru, ki sem. Z vsem, kar sem in imam, se zatekam k njemu. Sicer me potegne nazaj v puščavnost čustev nemira, ki jo še predobro poznam. Vse bolj spretno in vse bolj pogumno sledim sveti žalosti po vrnitvi domov. Moja duša je kot zemlja brez gozdov in zelenin, gola in ranljiva kot odprta rana. Dlje od polnine življenja, kot sem, ne morem biti. Slabših pogojev za ozdravitev ne bi mogla imeti. Pa vendar mi je pot do ozdravitve na dosegu tu in zdaj. Informacijska očiščenost me oglasi na naravno frekvenco kot radijska postaja, ki jo čisto ujamem po vseživljenjskem poslušanju hreščanja. Imela sem ga za normalnega, ker notranje tišine še nisem doživela, kot mestni otrok, ki pozna le ulice, zgradbe, strojni hrup in cvetočega spomladanskega travnika še ni doživel. Tako blagodejnost objame dušo v miselni tihoti, v kateri se kot otrok prvič svoboden v naravi takoj počutim kot doma. Ko se vas enkrat dotakne, se ji ne morete več upreti, zato če vam srce še ne utripa v njej, si tihote še niste privoščili. Če bi si jo, bi vas nič ne odmaknilo od nje in vse vaše bitje bi nadaleč sporočalo, da ste našli pot domov. Vaš zven je kristalno čist in dišeč po življenjski svežini. Vaš dušni vrt je očiščen plevela sodb in zamir, trnja neodpuščenih travm in oklepajoče ožine misli. Vaša drža je lahkotna,
zaupljivo v naročju veličine življenja, s katero ste znova očarljivo povezani. Tiho ste potopljeni v čarobnost, ki vleče niti usod vseh bitij. Vaše prijateljevanje s svetlobo vam daje zrelost razumevanja prave narave stvari. V vas se znova iskrijo vedno širše segajoči žarki sonca, ki prežarjajo tudi vaše telo in s tem zdravijo.